tako zelo dobro treniramo gibanje naših možgančkov. Hkrati pa ta zvok zelo dobro deluje na naše nevrone, oziroma uravnava levo in desno možgansko polovico, torej prijeten zvok. In tako vas vabim, da se predate zvoku, da za nekaj trenutkov zaprete oči. Popolnoma sprostite svoj dih, ga omilite. Sprostite nogi, ki naj se nežno dotikajo tal. Sprostite medenico, trebuh in prsni koš. Sprostite roki in ramena, ter vrat in glavo. In tako se predajte zvokom, ki blagodejno vplivajo na vaše telo in duha. Dobrodošli nazaj v ta trenutek in zdaj.